Enajsta sočna vilica je ponovno postregla številnimi okusi, ki so preplavljali slovensko ulico vse od zgodnjega poldneva do večernih ur. Hkrati je bila to tudi zadnja sočna vilica v tem koledarskem letu, ki je sicer v Murski Soboti potekala od spomladi do jeseni že drugo leto za povrstjo. Kaj pa je v prvi vrsti sploh namen prirejanja tovrstnih dogodkov? Sočna vilica je v bistvu namenjena temu, da se oživi mestno jedro, da se ljudje med seboj družijo pristnem kulinaričnem doživetju. Ideja o nastanku kulinaričnih dogodkov je zorela pri več ljudeh, do dejanske uresničitve pa je, kot že rečeno, prišlo v lanskem letu, ko so se združili isto misleči. Pravi sočno vilico organizira Zavod za kulturo, turizem in šport Murska Sobota ob pomoči mestne občine Murska Sobota, Zaubermacher komunale in pa soboških novin. Času trajanja festivala ulične kulinarike se je tudi letos zvrstilo veliko število raznolikih kuharskih mojstrov in ponudnikov pijač iz različnih krajev po Sloveniji. Letos so jih organizatorji že lažje privabili k sodelovanju, saj so tudi sami videli, kako uspešne so bile lanske sočne vilice. Ponudniki zdaj nas kontaktirajo že tudi sami, drugače pa si želimo vedno pridobiti nove ponudnike, tako da jih pač povabimo k sodelovanju in tisti pripravljeni na sodelovanje so se tudi pojavili na sočni vilici, na letošnjih sočnih vilicah. Za sočno vilico je značilno, da vsakič ponudi drugačno tematiko jedi. Tokratna je bila namenjena jesenskim dobrotam, obiskovalci pa so lahko skozi celoten festival ulične kulinarike med drugim okušali tudi jedi žara, jedi iz jabolk in bučnih semen ter jedi iz mednarodnih kuhinj. Ideje za posamezno sočno vilico po navadi pridajo sproti. To je tako malo plod domišljije nas, celotne ekipe, ki sodeluje pri pripravi sočne vilice. Poskušamo pa se ravnati seveda letnemu času primerno, surovinam, ki so takrat na voljo, tako da kuharji potem lahko tudi ustvarjajo najboljše jedi iz trenutno dostopnih surovin. Na tokratni sočni vilici se je predstavilo 5 ponudnikov hrane in 2 ponudnika pijače. Svoje jedi so tokrat ponujeli Hotel Diana, Restauracija Maximo, gostilna Lovenjak, pri Florijanu ter ekosocialna kmetija Korenika. Danes imamo pirine vlivance s praženo zelenjavo, potem imamo dušano svinjino z bučnim ragujem, pa kruhovo rezino zraven, pa še sladico z malinami, pa bučnimi semenami. Nekateri ponudniki so se v času trajanja ulične kulinarike predstavljali že večkrat. Med njimi so tudi člani Korenike. Ja, smo. Lani smo bili dvakrat prisotni, pa letos smo že tudi enkrat bili, zdaj smo drugič. Bili bi še enkrat tudi, ampak je pač vreme zagodilo malo. Ponudniki hrane v večini primerov podpirajo tovrstne kulinarične dogodke in menijo, da bi jih moralo biti več, saj prinašajo koristi tako njim, kot tudi obiskovalcem. Ja, predvsem je to za nas eno dobro prepoznavnost, da se odeležimo, da nas ljudje pač spoznajo tudi z sestrani, ne samo kot ekosocialno kmetijo, pač na Goričkem, da se pač odeležujemo takšnih stvari. Ravno obiskovalci pa so dali sočni vilici pravi pomen, pravo oživitev celotne slovenske ulice. Čeprav je bilo morda na kakšni izmed vilic nekoliko manj obiskovalcev, so organizatorji v splošnem z obiskom zadovoljni. Največ pa se jih je, tako letos, kot tudi lani, zbralo na vilici, na kateri so ponujali jedi z žara. Tako kot že lani je najbolj priljubljena sočna vilica je sigurno tista, ki je žar oziroma jedi iz žara. Zgleda, da smo sobočanci z ljubitelji jedi iz žara. So pa bile zelo dobro obiskane tudi pomladne sočne vilice. Moramo pa povedati, da je, ker gre za prireditev na prostem, je obisk zelo povezan tudi z vremenom. Tako da vedno, ko je lepo vreme, je obisk dober. Čeprav se je za letošnje leto festival ulične kulinarike v Murski Soboti zaključil, se za njegovo prihodnost ni bati. Organizatori namreč tudi za prihodnje leto načrtujejo sočno vilico, ki pa jo želijo še nekoliko bolj popestriti in jo z novimi vsebinami poživiti. Ja, imamo polno načrto za drugo leto. Sočno vilico bi radi osvežili, popestrili, tako z novimi ponudniki. Velika želja pa je, da bi privabili tudi ponudnike slaščic, se pravi tiste, ki se ukvarjajo samo z proizvodnjo izdelavo slaščic.
Poleg poživitve z novimi vsebinami pa se organizatori trudijo pripeljati tudi tuje goste oziroma tuje ponudnike hrane, ki bi vsekakor dali festivalu nov pridih. O tem, ali bo trud poplačan, sicer še ne morejo govoriti. Morda. Se trudimo vsako leto. Če bomo uspešni, bomo videli drugo leto.